Pozdravljeni. Najprej bi vas vprašali, kaj je glavni namen programa Erasmus+. Program Erasmus+ je namenjen predvsem razvoju izobraževanja in usposabljanja športa in mladinskega dela na področju Evropske unije. Razvoj pomeni tako projektno sodelovanje, kot tudi mobilnost posameznikov in v ozadju se pravzaprav poskuša doseči to, da bi bilo izobraževani sistemi, da bi bili bolje prilagojeni potrebam sodobne družbe, potrebam trga dela na evropskem prostoru in da bi sploh bolj ustrezali duhu časa, v katerem delujejo in obstajajo. Koliko več slovenskih izmenjav pa bo steklo na račun dodatnih spodbuditev mobilnosti mladih? Bom povedal čez eno leto. Glede na to, da je kar bistveno več denarja na razpolago, jaz mislim, da nekje neko 50-odstotno povečanje števila mobilnosti je kar za pričakovati. Je pa seveda to v veliki meri odvisno od tega, kako bo pravzaprav program zares zaživel. Mislim, letos je pač prvo leto in je težko res konkretno napovedati. Ali Erasmus+ vpliva tudi na samo kvaliteto študija? Seveda. Kako pa? Mednarodno sodelovanje definitivno vedno vpliva na kakovost. Tako z tega vidika, da recimo predavatelji, ki grejo na mednarodno mobilnost, prinesejo neka nova znanja, neka nova spoznanja, neke nove načine poučevanja, pa do tega, da recimo študenti oziroma tudi dijaki v poklicnem izobraževanju, ki grejo na mobilnost, tam pridobijo neka nova znanja in izkušnje, predvsem pa imajo korist na mečkem bolj osebnem področju. Več samozavesti, bolj so samostojni, bolj so kreativni in so pravzaprav pripravljeni na neko bolj aktivno življenje v družbi. Ali je to zdaj doma ali pa pač kjerkoli drugje v Evropi. Kaj pa dodatna stimulacija mobilnosti slovenskih študentov pomeni za našo državo? Pomeni, da lahko s to mobilnostjo študentov dobimo veliko dragocenega znanja nazaj, ki ga je pač potem treba samo še izkoristiti. Kdo bo pa imel največ koristi od tega programa? That's a tough one. Pravzaprav, res je težko reči. Po eni strani posamezniki, ki se bodo udeležili mobilnosti pa projektnih aktivnosti, bodo zagotovo imeli tist prvi učinek. Ampak potem učinek bodo imele tudi organizacije, ki bodo sodelovali v razno raznih projektih in seveda se bo s tem spremenil tudi cel sistem izobraževanja in usposabljanja mladinskega dela in športa. Ni, da bi zdaj samo ena določena skupina imela koristi, ker aktivnosti so zasnovane tako, da se vključujejo v strategije, politike in dolgoročne načrte, ki pač obstajajo tako v Evropi kot na področju Slovenije. In če bodo uspešno izvedene te aktivnosti, bo seveda učinek viden na vseh različnih področjih. Seveda ponekod malo manj, druge malo bolj. Nek študent, ki bo pisal, ne vem, spletni dnevnik, pa kratke video posnetke objavljal, bo videl, da je doživel več, ampak lahko se zgodi tudi to, da bo pravzaprav učinek viden tudi na nivoju celega sistema. Da bo čez, ne vem, 7 let, ko bo program končan, da bo rekli, zdaj imamo pa čisto drugi izobraževalni sistem, kot smo ga imeli leta 2013. Preden se je ta program začel. Dobro, to bi bilo z naše stvari. Vse, hvala lepa. Nisi kaj.